Začutil je, da postaja nesrečen. Ampak kdo je pa v biznisu srečen? Vsako jutro se je vse težje zbujal in včasih je jokal. Najraje bi se ubil. Nisem več mogel dihati. Občutek sem imel, kot da sem ujet v požaru, na grmadi. No, gorim in dušim se. Mislim sem, da je to to. Zbudil sem se lepo v bolnici. Potem sem lepo poklical gospo Milico in jo poslal v kurac in šel na psihoterapijo. In sem končno srečen. In tudi videti je srečen.